Lepo pozdravljeni na 18. seji občinskega sveta mestne občine Slovenj Gradec. To je zadnja seja pred poletnimi počitnicami in jesensko ali pozno avgustovsko sejo. Kot vedno vas prosim, da ugotovimo sklepčnost, torej da priglasite svojo navzočnost. Smo končali. Ugotavljam, da je prisotnih 24 svetnic svetnikov, eden pa manjka. Zato sejo se ni nihče upravičil, se kdo upravičil? Ni. Torej bo verjetno še med potekom seje prišel. Ugotavljam, da smo sklepčni in lahko nadaljujemo. Najprej sledi pregled zapisnika 17. redne seje. Odpiram razpravo na zapisnik 17. seje. Izvoli, Bojan. Hvala lepo za besedo, gospod župan, svetnice in svetniki, vsi ostali prisotni, lepo pozdravljeni. Imamo eno pripombo na zapisnik, seveda. Zapisano je le, da smo bili na seji takrat in takrat, ta in ta čas. Tudi kaj drugega več ni bilo zapisanega, tudi če bi to bilo zgledo samo to zapisano, me ne bi niti motilo, kdo bere te zapisnike. Ne? Samo mene zanima pri točki pobude in vprašanja svetnic in svetnikov, ki smo jo nekako hoteli zaobiti na predlog, ne vem, gospoda Raja, da bi to neko salomonsko rešitijo pač ne imeli te točke, čeprav smo ga nekaj sej nazaj poslušali, kako je vehementno zagovarjal, da te točke nikoli ne bo dovolj, da se preskoči, zanj, če te do tega skoraj prišlo, ne vem zakaj, ampak tudi to mene zanima, zakaj nisem dobil odgovore na svoje vprašanje, ne. To je pa bilo, vprašanje sem zastavil, vsi so bili prisotni, čeprav drugi niso imeli vprašanj. In če ga poponovim še enkrat, pa mi mogoče danes odgovorite, zastavil sem vprašanje, ali mestna občina Slovenj Gradec sodeluje z vlado Mira Cerarja, ali se dogovarjajo, ali so kakšni dogovori o sodelovanju med vlado in med mestno občino Slovenj Gradec, o kakih finančnih investicijah v našo občino, tako kot se to dogaja med vlado Mira Cerarja in med mestno občino Ljubljana. Vemo, da so tam dobili 300 milijonov evrov nekih sredstev. Jaz bi bil vesel, če bi v Slovenj Gradcu prijeli sej 150 ali pa ne koliko milijonov, za Koroško mogoče 200 milijonov, če bi se dogovorili med župani med sabo, za sam Slovenj Gradec tudi par milijonov, ampak jaz mene zanima, če se res konkretno kaj na tem področju dogaja. Hvala. Glede zapisnika, torej se upravičujemo, da ni pisnega odgovora na to postavljeno vprašanje, lahko danes med v točki pobude in vprašanja podamo kar nekaj ustnih odgovorov, pa seveda bolj obširno tudi pisno. Je še kak diskusija glede na zapisnik. Držimo se samo zapisnika, ne zdaj predlogov dajati in pobud. Še kdo? Boris Raj. Tudi seveda glede vsebine zapisnika in navedb, ki jih je tukaj spoštovani kolega podal, moram reči, da ne točne navedbe. Ne? Nikoli in nikjer v zapisniku ne piše, da snes predlagal, da se preskoči točka dnevnega reda vprašanja in pobude svetnic in svetnikov. Nikjer. Ne piše in nisem predlagal. Pa še sem predlagal in pozval svetnice in svetnike, da ne izkoristimo te točke, če ni nujno in da se ne vključujemo v diskusijo. In temu so svetnice in svetniki sledili in nismo imeli razprav. In je predsedujoči se je korektno ugotovil, da ni več razpravljavcev, ni pobudnikov in pobudnic in je točko zaključil. In to je vse. Hvala lepa. To je vse. V takih primerih dajte se poslužiti zvočnega zapisa ali pa posnetka seje, kjer se bo pač nedvomno videlo, kako je seja potekala. Zapisniki namreč ne povzemajo razprav. Še kakva pripomba na zapisnik? Kolikor ni, dajem zapisnik na glasovanje. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme zapisnik 17. redne seje v predloženem besedilu. Še kdo ni glasoval? Tem je glasovanje zaprto in ugotavljam, da je od 24 prisotnih 22 glasov za potrditev zapisnika in dva nista glasovala, eden pa je glasoval proti. S tem je torej zapisnik 17. seje potrjen.
Za današnjo sejo predlagam naslednji dnevni red. Prva točka, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2016. Druga točka, poročilo o delu medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2015. Tretja točka, predlog sistemizacije delovnih mest v vzgojno-varstvenem zavodu Slovenj Gradec za šolsko leto 2015-2016. Četrtič, celostna prometna strategija mestne občine Slovenj Gradec. Peta točka, poročilo o delu urada za pripravo projektov za leto 2015 in poročilo o delu medobčinskega redarstva za leto 2015. Šesta točka, predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta preplastitev ceste Gradiški križ Rutnik. Sedma točka, predlogi komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. A. Mnenje k imenovanju ravnateljice druge osnovne šole Slovenj Gradec. B. Mnenje k razrešitvi direktorja Centra za socialno delo Slovenj Gradec. C. Soglasje ustanovitelja k imenovanju direktorja Zavoda Energetska agencija za Savinjsko, Šaleško in Koroško. Osmič, pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Devetič, premoženjsko-pravne zadeve. In predlagam tudi razširitev dnevnega reda na podlagi razprave, ki je bila včeraj na kolegijo svetniških skupin, torej da se pred točko 7 na dnevni red uvrsti informacija o investicijah v mestni občini Slovenj Gradec. Predlagam še, da se vrstni red dnevnega reda spremeni tako, da drugo točko, poročilo o delu medobčinskega inšpektorata Koroške, obravnavamo kot prvo, zato da gospe, ki tukaj poroča, omogočimo, da čim prej popravi svoj posel. Se strinjamo s tem dnevnim redom, ima kdo kak dodaten predlog, tem dajem predlaganje dnevni red skupaj z dopolnitvami na glasovanje. Ugotavljam, da od 24 prisotnih je soglasno podprt dnevni red, 24 glasov za, eden ni glasoval. Prihajamo torej na prvo točko dnevnega reda, poročilo o delu medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2015. Predlagam, da predstavnica medobčinskega inšpektorata poda to poročilo, prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, pa hvala za besedo. Glede na to, da smo že v lanskem letu naše delo malo bolj podrobno predstavili, bi letos na hitro preletela poročilo, ki ste ga prejeli. Poročilo je sestavljeno iz dveh delov, podobno je sestavljeno kot lani, se pravi v tem splošnem delu je predstavljeno delovanje inšpektorata, še vedno področje vseh 12 občin pokrivamo trije inšpektorji. Mogoče kot zanimivost je sta dodani dve obrazložitvi glede prekrškovnega in pa inšpekcijskega postopka, da si boste pač malo lažje predstavljali potek našega dela. Nadalje imate v poročilu predstavljene nekatere druge aktivnosti, se pravi poleg našega nadzora, ki nam služijo pri našem delu. V lanskem letu smo bili vključeni v akcijo na državni ravni nacionalni program varnosti v cestnem prometu kolesarji. Kar se tiče ločevanja komunalnih odpadkov, smo pa v lanskem letu le te akcije izvedli z komunalnim podjetjem Radlje ob Dravi in pa Dravograd. Kar se tiče financiranja inšpektorata, je ključ še vedno enak, se pravi po številu prebivalcev in pa s strani države sofinanciranje v višini 50%. Lahko povem, da je to sofinanciranje v tej višini se strani države že bilo odobreno. Kar se tiče samega dela na področju vseh občin ustanoviteljic, imate v poročilu predstavljeno v preglednici število zadev odprtih po posameznih občinah, razdeljene na inšpekcijski in pa nadzor in pa na prekrškovne postopke. Tako je bilo v lanskem letu odprtih skupaj 495 zadev, od tega 388 na področju inšpekcijskega nadzora in pa 96 v prekrškovnem postopku. Kar se tiče področja nadzora,
Imate v poročilu tudi število zadev po posameznih področjih in pa primerjavo glede na leta 2013 in pa 2014. Zdaj, kot se lahko opazili, še vedno prednjači področje cest, kamor spadajo tudi žive meje, testno in pa seveda sledijo odpadki. Se pravi, ti dve področji pač konstantno izstopata, predvsem cestam dajemo pač tisti največji poudarek ravno zaradi varnosti v prometu. Na področju občine Slovenjgradec smo v lanskem letu odprli 66 novih zadev, od tega na področju inšpekcijskega nadzora 57 in pa na področju preškrškov 9. Od vseh teh 66 zadev smo jih 63 zaključili, 3 so bile prenešene v letu 2016, od teh 3 sta 2 že zaključeni, 1 je pa še odprta in sicer zaradi predloga za izvršbo, izdana je bila globa oziroma izrečen opomin v prekrškovnem postopku. Tudi v Slovenjgradcu prednjačijo odpadki in pa ceste. Zdaj, ne vem, če se kdo spomni od lanskega leta, v lanskem letu je bila malo večja številka na področju odpadkov in sicer zaradi izvedene akcije z javnim podjetjem Komunala. Te akcije v lanskem letu na območju Slovenjgradca ni, zato je tudi število zadev na področju odpadkov malo nižje. Kar se tiče razmerja, to pač nekateri svetniki radi vprašajo, glede samoinicijativnega dela in pa prijav, lahko povem, da je tako kot lani razmerje 50-50, se pravi enako razmerje, kar se tiče prijaviteljev, pa potem lastnega dela. To bi bilo nakratko, zelo nakratko predstavljeno poročilo, glede na to, da imam ravno kar besedo, bi pa vseeno še pohvalila, da naše sodelovanje z občinsko upravo je odlično, prav tako tudi z javnim podjetjem Komunala, predvsem kar se tiče področja vzdrževanja cest pa ravnanja z odpadki. Bolj podrobno pa bi mogoče pol, če ima kdo kako vprašanje. Hvala. Spet Nadja Bormajer Vizjak, se zahvaljujem za to poročilo in se obračujem, ker nisem prej predstavljal. Ja, prosim, če želite kaj vprašati, zdaj za delo medočinskega inšpektorata. Prijela prve razprave. Peter Cesar. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. Slišali smo poročilo inšpekcijskega organa. Zdaj, če se osredotočim tu na ta razpored, 66 novih zadev je bilo odprtih v letu 2015. V nadaljevanju vidimo stroške po občinah, koliko katera občina participira. In glede na to, da je mestna občina Slovenjgradec seveda največja med temi občinami, participira tudi največji znesek. To je 27 tisoč, vse ostale občine bistveno manj, naslednja je 10 tisoč evrov manj. Ko gledamo odprte zadeve, pa so določene občine primerljive po številu odprtih zadev. Se pravi, ima naslednja občina 60 odprtih zadev, tretja bistveno manjša občina 62 odprtih zadev in ne vidim razmerja med vloženimi sredstvi mestne občine Slovenjgradec in pa seveda ostalimi sredstvi in pa številom novo odprtih zadev. Zanima me, po kakem sistemu vi določate te zadeve, rekli ste 50-50, 50 prijave, 50 na lastno pobudo. Pričakoval bi, da bi vsaj 20-30% zadev bilo v mestni občini Slovenjgradec več rešenih. Veselilo bi me, če resnično ne bi bilo teh prekrškov, da ne bi bilo potrebe, ampak glede na čisto bežen pogled po ulicah, če se samo osredotočimo na žive meje, če se osredotočimo na komunalne odpadke, na odnos do tega okolja našega, vidimo, da bi dela bilo tudi v mestni občini Slovenjgradec bistveno več. Če mi lahko tu povete mogoče ključ, po kakem ključu tudi tistih 50% sami iščete zadev. Hvala. Ja,
vsemi občinami določen dan, kdaj se pač v kateri občini oglasimo, v Slovenj Gradcu je to pač ponavadi ob četrtkih. Tako ste rekli, občina Slovenj Gradec je površinsko in po številu prebivalcev ogromna. In jaz sem tudi že lansko leto povedala, glede na velikost, bi en inšpektor bil samo za Slovenj Gradec, bi imel kaj delati. Zdaj, število zadev je bilo v lanskem letu v občini Slovenj Gradec mogoče toliko manjše zaradi tega, ker ni bilo izvedene akcije, ker smo te akcije izvajali v ostalih občinah, ki so v lanskem letu izpadle. Vkolikor pa je to v bistvu zdaj vaša pobuda, da se tudi po številu zadev približamo tistemu ključu financiranja, pa bomo to pobudo vzeli na znanje, pa se poskušali potem tudi temu približati. Je pa res, da je v Slovenj Gradcu res ogromno zadev in če imaš čas, pa če je človek na razpolago, se da res, bi se dalo dosti več narediti, kot pa se naredi zdaj, priznam, ja. Spoštovani župan, spoštovane svetnice in svetnike, jaz bi se samo toliko vključil v to, bi rekel, ob te priložnosti, da bi mogoče dobo pojasnilo, kaj zdaj to pomeni, da je seveda občina Radlje ob Dravi tako rekoč izstopila iz tega skupnega organa. Je to res? Iz časopisa, ja, sklep smo sprejeli, ta sklep bo verjetno bojo obravnavali župani vseh občin ustanoviteljic, kaj več vam pa žal ne morem povedati. Še želi kdo, če ni vprašan? Peter Pungarnik. Hvala za besede, lepo zdrav tudi moje imenu. Razmislek oziroma samo pregled upravljenega dela oziroma ukrepov, ki ste jih izvajali, na nek način me ostaje na besedi plakatiranje. Glede, v bistvu v sklopu vseh teh aktivnosti, ki jih izvaja ta medobčinski organ, se mi zdi, da je plakatiranje vendarle najbolj takrat prišotno, ko gre za razne volitve in tako naprej. Drugač pa v lanskem letu nekih posebnih volitev ni bilo, pa vidim, da je ukrepov dokaj veliko. Jaz bi pričakoval, da bi tisto energijo, ki jo vlagate v te ukrepe, ki po mojem niso toliko bistvene za življenje pa tek naprej ljudi, ko imamo tu odpadke pa ceste pa žive meje pa odpadne vode, da bi mogoče v letošnje leto več aktivnosti nameni drugim, ker v letu 2018 bo to spet aktualno. V bistvu zdaj pa toko ta razmerja malo pogledaš pa ugotavljaš ti inšpektori, ki ste dejansko samo trije, tako da tudi no pohvala vašem delu, pa na koncu tudi, gdje sem v bistvu nekaj no podobnega upravljal, vem, da ni nikako ne enostavno. Tudi samo inicijativnost, tako kot pač je, pomoče pa na število prebivalcev, ki ga imate, bi bilo smiselno te inšpektorje vendar le bolj osko usmeriti v probleme, ki so bolj izraziti, ki bolj izstopajo. To hvala lepo. Plakatiranja tiče, v mestni občini Slovenj Gradec nismo imeli nobene zadeve s področja plakatiranja. Plakatiranje je na področju ostalih občin, ki v bistvu nadzor nad temi odloki, ki urejajo plakatiranje, pač v bistvu tudi pričakujejo. Drugače se pa strinjam z vami, da se naše delo bolj osko usmeri, tako da če imate kakve usmeritve, predloge, jih bomo z veseljem upoštevali. Mislim, da se... uspelo je. Izvoli beseda. Je Peter Cesar. Ja, še eno kratko repliko. Razumem, da je tu kadrovska zasedba skromna oziroma premajhna za reševanje vseh odprtih zadev, ki se pojavljajo na Koroškem. Predlagal pa bi, da tu na občinskem svetu ali pa občinska uprava spreme sklep v da se tudi inšpekcijski nadzor na področju mestne občine Slovenj Gradec razdeli po ključu financiranja. Se pravi, če je največje financiranje, bi pričakoval, da je tudi največji delež oziroma ti sorazmeren delež zaposlenega na področju mestne občine Slovenj Gradec in seveda s tem nadzor. Pa ne zato, da bi tu kaznovali občanke in občane in jim pobirali denar, pač pa da bi spevali tisto, kar se da narediti na okolju, na redu, vse splošnem redu in pa odnosu pa izboljšanju življenja tu v mestni občini Slovenj Gradec.
več prisotnosti. Hvala lepa. Naslednji, Janez Potočnik. Hvala za besedo. Spoštovani gost, bi vprašal pri prebiranju teh, se pravi, pristojnosti, ki jih ima vaš organ, nisem naletel na to, ali ima ta organ tudi kakšne pristojnosti pri zatiranju tujerodnih invazivnih rastlinskih vrst, kot so ambrozija, japonski dresnik in tako naprej. Mislim, da je inšpektorat za okolje ali pa za kmetijstvo za to pristojen. Mi nismo. Mi naziramo občinske odloke, tisti, ki nas za to pooblaščajo, tega pa občinski odloki ne urejajo. Želi še kdo? Potem bomo končali to razpravo z koristnimi predlogi, ki jih je podal svetnik Cesar, in bomo seveda v občinski upravi stopili v kontakt z medobčinsko upravo v Dravogradu, medobčinskim inšpektoratom, da morda uredimo ta razmerja na novo, ker se pač kaže, da morda niso najbolj optimalno postavljena. Zahvaljujem se Nadji Volmajer Bezjak, inšpektorici, za to poročilo in nasvidenje. Mi pa seveda še spremljamo sklep, ki se glasi: občinski svet mestne občine Slovenj Gradec se seznani s poročilom o delu medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2015. Vsi glasovali, tem ugotavljam, da je od 24 prisotnih 23 glasov za potrditev tega poročila, če lahko tako rečemo, in pa 2 zdržana glasova. Prehajamo na prvo točko, ki je v bistvu druga točka dnevnega reda zaradi zamenjave. Ravnavamo drugo branje ali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2016. Prosim direktorico občinske uprave Vesno Kozlar, da poda uvodno poročilo. Hvala, župan, za besedo. Pred vami je drugo branje drugega rebalansa proračuna mestne občine Slovenj Gradec za leto 2016. Spremembe glede na osnutek, ki je bil potrjen na prejšnji seji občinskega sveta, so naslednje. Na prihodkovni strani smo dodali 92.000 evrov prihodkov iz naslova nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in seveda enak znesek smo na drugi strani namenili za investicijske odhodke na drugi osnovni šoli, kjer moramo letos na osnovi odločbe inšpektorice sanirati vezni hodnik med drugo osnovno šolo in pa telovadnico. Prav tako te spremembe so prikazane na straneh 11, 12, 13 in pa 14. Prav tako smo, ko smo glede na znane podatke o investicijah, smo predlagali zmanjšanje na področju kulture za investicijsko vzdrževanje v kulturnem domu, ker bomo tisti dve operativni zadevi, se pravi ureditev blagajne in vzadi za odrja, napravili za 30.000 evrov manjši znesek, kakor smo ga predvidevali pri pripravi proračuna, ker pač lansko leto še nismo imeli v tistem času nobenih strokovnih podlag za to. In pa seveda na področju kmetijstva imamo zgolj prerazporeditve med posameznimi postavkami glede na sklep odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in podeželje. Glavne spremembe so pa že znana dejstva, ki jih imamo na področju družbenih dejavnostih, in sicer, da dodamo na postavki A619 streha druge osnovne šole, to je sanacija tega veznega hodnika. Pri sanaciji tretje osnovne šole glede na že sklenjene pogodbe z izvajalcem oziroma rezultate javnega razpisa bo za zamenjavo stavbnega pohištva oziroma oken
prihranek 30 tisoč evrov, potem za vrte cele smo dodali 30 tisoč evrov po sklepu občinskega sveta na prejšnji seji, ko smo obravnavali analizo možnih variant rešitve problema premalih kapacitet na osnovni šoli, podružnični osnovni šoli v selah. Izbrali ste varianto, da uredimo eno dodatno učilnico v Podstrešju in da v letošnjem letu zagotovimo pridobitev kompletne projektne dokumentacije in gradbenega dovoljenja, da potem v letu 2017 pred začetkom šolskega leta uredimo to mansardo in zagotovimo izvajanje šolskega pouka. In pa seveda izločamo teh 30 tisoč evrov, ki smo jih imeli na postavki vrtec Legnc Sele, in pa dodajamo že znani znesek sanacije vodooskrbe v vrtcu na Majstrovi, glede na tudi sklep občinskega sveta, da nujno posaniramo probleme z inštalacijami za vodo v vrtcu na Majstrovi. To pomeni, da imamo za teh 122 tisoč evrov teh razlik, vir za to, kot sem že prej omenila, je 92 tisoč evrov nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in 30 tisoč evrov manj porabe amortizacije za vzdrževanje v kulturnem domu in obnovi. Zato, da lahko realiziramo naprej investicije, ste danes dobili še predlog sklepa o prerazporeditvi sredstev proračunskih postavk. Glede na to, da smo lani pri sprejetju proračuna v odlok na vaš predlog zapisali, da ima župan pooblastilo zgolj za prerazporejene proračunske postavke v višini 10%, ostalo pa mora biti s sklepom občinskega sveta potrjeno, je pred vami zdaj predlog neki prerazporeditev, in sicer 22 tisoč evrov za rekonstrukcijo ceste Metuljev breg Mislinska Dobrava, to je tisti del, ki se nanaša na pločnik oziroma varno pot v šolo, ki mora biti končana do začetka šolskega leta. Vir za to so pa tudi že znani podatki iz postopkov javnega naročanja, manj porabljenih sredstev na rekonstrukcije ceste Umek Sveti Duh in preplastitev ceste Graška Gora Dobrovski kot. Naslednja je rekonstrukcija ceste oziroma Tomšičeve ulice 1 do 5. Tu predlagamo, zato ker se je ulica celovito obnovila, da se iz postavke D404 investicijsko vzdrževanje nameni 24 tisoč evrov. Potem imamo pa izgradno pločnika Šmartno Sveti Juri in pa izgradno pločnika Šolska pot v Pameče, kjer pa seveda moram povedati, da so te prerazporeditve, ne zdaj izvira, to bom pokomentirala posebej, narejene na osnovi tega, kar zdaj iz projektantskih predračunov vemo, to pomeni pri pločniku Šmartno Sveti Juri do Krenkarja, in pa seveda vključno z vgraditvijo v telo pločnika, se pravi kanalizacijskih cevi za odvajanje meteorne vode, in pa iz ocene projektantske pri izgradnji varne poti Pameče, kjer je pač projektantski popis narejen. Te dve prerazporeditvi rabimo enostavno zaradi tega, da sploh lahko gremo v izvedbo postopka javnega naročanja. Obe imata pa predlog, da se vzame iz postavke izgradnja pločnika od odcepa Radoše do Podgorja, ker je tam pravzaprav kakršenkoli poseg letos neizvedljiv. Mi smo še zmeraj z Direkcijo za infrastrukturo Republike Slovenije na točki, da dobimo šele projektno nalogo podpisano. Tam so po procedure izredno dolge, potem te potrditvi projektne naloge lahko gremo šele v projektiranje, v izvedbi z vsemi seveda pridobitvijo vseh pogojev, ki jih dajo, na katere se lahko vzamejo najmanj 30 dni. Potem, ko bo PZI projekt pa narejen, je pa seveda še tudi obvezna revizija Direkcije za infrastrukturo, tako da mi smo zdaj po časovnici ugotovili, da
nekje pred oktobrom mesecem ali pa najprej konec septembra bomo šele dokumentacijo dobili, potem pa sledi postopek javnega naročanja in smo nekako rekli, da bi vsaj tisto, kar imamo že znano, letos izpeljali in tu predlagamo, da se ta dva pločnika, se pravi v Pamečah, v celoti, kakor je bila trasa predvidena, Šmartno Sveti Juri pa do Krenkarja izvedeta za to prerazporeditvijo in pa seveda potem še zadnja prerazporeditev, to je pa na postavku D404 investicijsko vzdrževanje iz zimske službe, to je pa seveda tista nujna sanacija, ki pa se mora letos narediti, to je pa Erčev most. Erčev most je v projektiranju direkcije za ceste, tam veste, da je bil posed, da je, se pravi, zapora v smislu samo osebnega prometa in pred havarijo moramo ta most še letošnje leto rešiti. Se pravi, mi smo te prerazporeditve zdaj v tem trenutku vsemi znanimi podatki, ki jih imamo pred vas pripravili in predstavili v vaše odločanje. Hvala lepa. Hvala za poročilo. Nadaljujemo z mnenjem odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Člani odbora za negospodarstvo smo se seznanili s predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenjgradec za leto 2016. Predvsem smo razpravljali o spremembah in dopolnitvah, ki so nastale na področju družbenih dejavnosti in sicer v fazi od osnutka do predloga. Člani odbora smo vse spremembe in dopolnitve rebalansa podprli, hkrati pa smo predlagali, kot že tudi velikokrat, da se v prihodnjih letih v načrtih razvojnih programov mestne občine Slovenjgradec ne pozabi na investicije na področju družbenih dejavnosti, še posebej na področju kulture. Člani odbora občinskemu svetu mestne občine Slovenjgradec predlagamo, da sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenjgradec za leto 2016 v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Mislim, da smo zdaj v drugi fazi sprejemanja tega odloka o spremembah in dopolnitvah proračuna. Prosim, tako da amandmajev tudi ni bilo, lahko obrazložite svoj glas in potem seveda glasujemo. Želi kdo, katera svetniška skupina, obrazložiti glas? Bojan Navodnik. Hvala lepa za besedo. Jaz sem samo iz radovednosti vprašal, ko smo že iz prejšnjega proračunskega obdobja, ko se je prinesel ta dobropis, mene zanima, ali smo pa tudi poravnali vse zapadle obveznosti kot občina v prejšnjih obdobjih, ali prenašamo tudi te zdaj v naslednje obdobje. Hvala. Ja, kar tako je to. Glejte, pri osnutku, ki smo ga obravnavali na prejšnji seji, smo vam povedali, da smo mi stanje na transakcijskem računu per 31.12. z kup postavkami, če grete gradivo gledati za prejšnjo sejo, kup postavk spreminjali. Spreminjali smo jih pa zaradi tega, ker smo, ampak zgolj na tistih področjih, kjer smo imeli obveznosti za plačilo, ne, se pravi vsi računi, ki so prišli na občino v decembru in je za njih bila valuta v januarju, ali pa tam, kjer se izvedbeni projekti po kakršnemkoli razpisu izvajajo še januarja, pa naprimer februarja, pa zapadajo marca. Ne, recimo, ko imamo sofinanciranje kulturnih spomenikov ali pa naprimer, ko dobimo račune za koriščenje športnih objektov po razpisu na športu. Se pravi, zgolj tiste stvari smo v prvi obravnavi tega drugega rebalansa vam razložili. Drugač imamo pa občina je likvidna in občina redno in sproti poplačuje vse svoje obveznosti. Niko Erkolar, izvoli. Ja, hvala za besedo. Glejte, tako kot je bilo že poročanje z odbora za družbene dejavnosti, smo res temeljito šli skozi vse te investicije, in tudi moram reči, da smo potem soglasno podprli ta predlog rebalansa z zavedanjem, da bomo zdaj kar nekaj stvari skozi letošnje leto razrešili, pa tudi deloma drugo leto, v letu 2017. Predvsem tu poudarjam problematiko ali pa izgradnjo otroških vrtcev in mislim, da bomo to zadovoljivo razrešili za eno daljšo dobo. Seveda v ozadju pa nismo mogli spregledati vse te
investicijske spremembe, ki so se zgodile od osnutka do predloga in tu je kultura za nekaj manjšega denarja, bi skoraj rekel, bila prizadeta, ampak dobro, teh 30 tisoč evrov ne pomeni pri celem bruto znesku 900 tisoč evrov, kolikor se pač za kulturo namenja v letošnjem letu, tako da nismo delali kakega izrazitega problema, kar se tega tiče, ampak smo tudi podprli, da se ta denar nameni za otroški vrtec na selah oziroma za pripravo projektne dokumentacije. Tako da tu gre za neko, kako se temu reče, se pravi razumevanje, v ozadju pa ne moremo spregledati, da se pri razvojnih projekcijah za naslednjo petletno obdobje, skoraj tja do leta 2021, pa vendarle še ne pojavljajo kakšne izrazite investicije na področju kulture in izobraževanja ter tudi športa. Zato smo se odločili, da bomo vztrajali, da se zelo hitro, se mogoče že proti koncu tega leta, pride do nekega oblikovanja občinske projekcije tudi za, za ta tri področja, ki so pač zdaj majčken, se pravi, zapostavljena, če tako rečemo. Ne. Tu gre predvsem, in še enkrat bom tudi ob tej priložnosti podaril, za prizidek v kulturni dom v Slovenj Gradcu. Vi veste, da je to rak rana našega mesta, da mi ne moremo sprejemati večjih gledaliških ansamblov, koncertnih oziroma glasbenih korpusov in tako naprej in da se moramo enkrat tega loteti. Jaz mislim, da tudi če bomo odmaknili to, te investicije tja proti 19 ali 20, letom 19 ali 20 ali celo 21, ne bo nič narobe, samo rad bi, da se enkrat že pristopi tudi kakšni projektni dokumentaciji in da tudi, se pravi, v tej kulturi dosežemo to, kar občani potrebujejo. Jaz mislim, da to ni toliko, se pravi, nerazumljivo in sporno in zato, kolikor slišim, zadnje dni se z nas zgodi, da bomo tudi to, v to projekcijo, ki se bo še oblikovala, spravili te dve, tri objekte pa investicije za področje kulture. Toliko bi imel, hvala za enkrat. Ja, hvala za to razpravo. Jaz mislim, da sicer ni toliko vezana na ta rebalans, ampak je bolj v kontekstu sprejemanja naslednjih proračunov ali pa nekih dolgoročnih razvojnih načrtov. In kot smo že včeraj na kolegijo o tem spregovorili, je svetniku Kolarju znana pobuda, da se ustvari delovna skupina, ki bi torej tudi sodelovanje z ministrstvom za kulturo preučila možnost nekaj v srednjeročnem obdobju gradnjo večnamenskega doma ali pa rekonstrukcije obstoječega kulturnega doma. Vemo, da ni realno razmišljati o kakršnikoli investiciji brez pomoči države v nekem srednjeročnem obdobju. Samo iz proračuna se tega ne da. Nadaljujemo z obrazložitvijo glasu. Izvoli, Peter Pongrnik. Izvoli. Hvala za besedo. Najprej bi upozoril na spoštovanje odloka in glede na vrstni red prijav, ker sem se prijavil pred gospodom Nikotom Kolarjem. Drugač pa obložitev samega glasu, glasoval bom za, moram pa povedati, da je potrebno upozoriti pri tem rebalansu oziroma v to, kar gremo, da, oziroma to, kar bomo po vsej verjetnosti potrdili, da se nanaša predvsem na zagotavljanje večje varnosti otrok v cestnem prometu. V preteklih obdobjih oziroma na svetu za preventivo, do katerega predsednik sem, smo v tem obdobju veliko napravili in v bistvu veliko zahtev rešili, no še več pa je takih, ki v bistvu izražajo nezadovoljstvo oziroma pač zahtevajo večje ukrepe oziroma višji nivo ukrepov za zagotavljanje varnosti otrok. Jaz mislim, da se te prerazporeditve, ki so bile napravljene, da se zgradijo dodatne površine za prevoze oziroma za zahoje otrok in v Pamečah in v Šmartnem, napravljene v smeri zagotavljanja njihove večje varnosti in rešitev določenih problemov. Ja, prav tako sem vesel, da praktično izhajamo iz tega, da tam, kjer se ta nevarnost oziroma kjer je ogroženost udeležencev v prometu večja, da smo najdli posluh, in v bistvu s tem rebalansom ga dejansko zagotavljam v višjem nivoju. Bi pa opozoril na enakost na vseh občank in občanov in otrok, da se na določenih območjih ne bi prioritetno izvajali neke ukrepi, ki so na drugih nov območjih bolj nujno potrebni. V tem primeru pa menim, da sta ta pravi ukrepi in na območju Pameč in na območju Šmartna
tam, kjer bistvo tudi gre za večje število otrok, tako da na svetu za preventivo in jaz kot občinski svetnik in predsednik tega sveta sem resnično zadovoljen in bom z veseljem to podprl. Hvala lepa. Pa tudi opravičilo zaradi vrstnega reda, prijava je bila malo čudna. Bom drugič bolj pozoren. Še želi kdo? Če ni več nikogar, potem dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet mestne občine Slovengradec prejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovengradec za leto 2016 v predloženem besedilu skupaj s spremembo kadrovskega načrta in z dopolnitvijo letnega načrta ravnanja stvarnim premoženjem mestne občine Slovengradec za leto 2016. Glasovanje kaže, da je 23 prisotnih potrdilo predlagani sklep, dva pa nista glasovala. Glasujemo še v naslednjem sklepu. Občinski svet mestne občine Slovengradec potrjuje predlog prerazporeditev sredstev proračunskih postavk, kot so bile predstavljene v uvodnem poročilu in predložene v gradivo za to sejo. Prosim, če glasujemo. Hvala lepa. Gotavljam, da je od 24 prisotnih 23 glasov za, dva nista glasovala. S tem je sklep, tudi ta sklep sprejet. Prihajamo pa na tretjo točko dnevnega reda. Obravnavali bomo predlog sistemizacije delovnih mest vzgojno-varstvenega zavoda Slovengradec za naslednje šolsko leto. Vica Valkan, direktorica vzgojno-varstvenega zavoda, prosim, če nam pridete obrazložiti to novo sistemizacijo. Vsem skupaj želim en lep dober dan in hvala za besedo, gospod župan. Z veseljem vam predstavila predlog sistemizacije za novo šolsko leto 16-17 in sicer v gradivu, ki ste ga dobili, so predlogi in pa tudi v uvodu zapisana strnjena na razložitev, kaj vse potrebujemo. Šolsko leto 16-17 načrtujemo v 45 oddelkih, 43 oddelkov, vrednih oddelkov, en razvojni oddelek in en bolnišnični oddelek. Vključenih otrok bo 669 otrok iz mestne občine Slovengradec in 151 otrok iz občine Mislinja, kar skupaj predstavlja 820 otrok. Nekaj je nam sicer ostalo na čakalnem seznamu, ta številka tokrat ni tako velika kot v preteklih letih in sicer je 6 otrok iz občine Mislinja in pa 10 otrok iz mestne občine Slovengradec. To pa so pravzaprav otroci po posameznih enotah oziroma čakajo na enoto, kjer pa več ni prostora in bi želeli tja. Vsi oddelki so oblikovani s fleksibilnim normativom, in pa imamo tudi oddelek s prilagojenim programom, kjer so trenutno vključeni 4 otroci. Za začetek novega šolskega leta imamo vpisano trenutno 2 otroka, seveda pa je zanimanje za ta oddelek, ker bom rekla, samo odločitev je potem na strani staršev, se nekako ne morejo tako hitro odločiti ali pa potrebujejo kar nekaj časa, da se potem odločijo za to. Izmed teh 4 otrok za informacijo vam povem, da smo imeli dejansko samo enega iz mestne občine Slovengradec in pa 3 iz drugih občin, tako da ta potreba je prisotna v našem prostoru in na Koroškem in je prav, da smo nekako oblikovali v lanskem letu ta oddelek. Povem naj tudi, da se poslovni čas enot pa nas kar podaljšuje. Nekateri starši potrebujejo zgodne jutranje ure za prihod v vrtec in pa seveda v popoldanskem času, ko prihajajo po otroke. Težava se pokaže predvsem pri tistih starših, ki mogoče nimajo v tem kraju starih staršev ali pa nekoga, ki bi prišel iskati te otroke. Potem
sama sistemizacija je pripravljena oziroma potreba po delavcih glede na sočasno prisotnost obeh strokovnih delavk v oddelku, ki je izračunana nekako na podlagi oblikovanega oddelka, ker odvisno od starosti oddelka je tudi sočasna prisotnost obeh strokovnih delavk, izračunana tudi na podlagi poslovnega časa vrtca oziroma enote in pa urnika strokovnih delavcev v posamezni enoti in pa starost strokovnih delavcev. To je pa tista postavka, kjer imajo starejši delavci dve uri manj obveznosti neposrednega dela z otroki po 30. letu oziroma po 20. letu v vzgoji in izobraževanju, ko delavec opravi 30 let delovne dobe. V redne oddelke imamo vključene tudi otroke s posebnimi potrebami, ki imajo z odločbo usmerjeno določene število ur dodatne strokovne pomoči. Od teh otrok, ki že imamo vključene, ostaje 9 otrok. Od teh otrok jih je še 8 v postopku usmerjanja. Tako da predlagamo za vzgojitelja za dodatno strokovno pomoč, ki jo opravlja specialni pedagog za poslitev v celoti. Ker gotovo bodo ti otroci za odločbo dobili dodeljenega vzgojitelja za izvajanje dodatne strokovne pomoči. Potem pa so seveda tu še novinci, vsako leto vpišemo čez 200 novih otrok, kjer pa se pogosto zgodi, da potem med letom gredo v postopek usmerjen oziroma, ko se ugotovi primanjkljaj pri teh otrocih, dajo starši pač potem vlogo za usmerjanje. Za logopeda predlagamo polovično zaposlitev, če pa bo odločba o usmerjenju otrok predvidevala dodatno strokovno pomoč, bomo pa naslovili zahtevo za logopedske obravnave na Zdravstveni dom Slovenj Gradec, ki ima tudi zaposlenega logopeda. Imamo tudi potrebo po 3 spremljevalcih za otroke s posebnimi potrebami, ki imajo tudi z odločbo določene te spremljevalce. Ne? Eden otrok je iz občine Slovenj Gradec. Pardon, dva otroka mora zagotoviti mestna občina Slovenj Gradec, enega pa druga občina. Sedaj z izgradnjo vrtca Legen in pa z izgradnjo vrtca Podgorje so se nam nekako povečale letalne površine, že tudi število oddelkov se povečuje na Legnu za en oddelek, v Podgorju pa celo za dva oddelka. Veste, da je en oddelek deloval zdaj trenutno v prostorih osnovne šole Podgorje, tako da je letalna površina bistveno večja in potrebujemo zaposlitev 1,25 dodatne čistilke. Dejanske spremembe od lanskega šolskega leta, tako števila kot strukture sistemiziranih delovnih mest pa imate prikazano v tabeli, kjer bi nekako za predpisano zakonodajo potrebovali 131,66 delavcev. Mi predlagamo po sistemizaciji 127,75, kar je še vedno 3,91 delavca, manj, to je skoraj 4 delavce, kot pa predvideva zakonodaja. Ti delavci so v ceni programa, izven cene programa pa potem predlagamo še 3 spremljevalce, enega vzgojitelja za dodatno strokovno pomoč, to je specialni pedagog, pol logopeda in pa enega vzgojitelja v bolnišničnem oddelku, to je 5,5, tudi tu število se nam zmanjšuje. Ne? Lansko leto smo imeli zaposlenih 7,24, letos 5,5. V nadaljevanju so pa pravzaprav zapisane zakonske podlage, tako da to bi bilo z moje strani zaenkrat vse. Zaenkrat hvala lepa. Poslušamo še mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Hvala za besedo še enkrat. Člani odbora smo se seznanili s predlogom sistemizacije delovnih mest v vrtcu v Slovenj Gradcu za šolsko leto 2016-17. V naši razpravi smo najprej delovanje vrtca ocenili kot zelo uspešno in prav tako smo tudi pohvalili vse aktivnosti, ki jih vrtec izvaja. Člani odbora smo predlog sistemizacije delovnih mest v vzgojno-varstvenem zavodu Slovenj Gradec podprli in hkrati tudi s tem vse predloge, ki so podani v predlogu sklepa. Občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da sprejme predlog sistemizacije v predloženem besedilu. Hvala. Ja, predno odpremo razpravo. Še prosim direktorico, da pojasni, če so kakšne proračunske posledice zaradi te sistemizacije. V skupnem številu teh plusov pa minusov iz tabele izhaja 0,51
povečane zaposlitve, ob čemer je treba vedeti, da je to še zmera razdelitev Slovengradec in Mislinja in pa seveda tudi, bom rekla, se v tem kontekstu ne zanemarimo to, da imamo še zmeraj 4 zaposlitve manj, kakor bi po pravilih in normativih v tem vrtcu lahko bile. Hvala lepa. Hvala. Odpiram razpravo. Zvonka Marha se prijavila, izvoli beseda. Hvala za besedo in lepo pozdravljeni. Gospe Ivici bi se zahvala za izčrpno poročilo. Me pa zanima eno vprašanje in sicer, gospa Ivica je povedala, da imajo starši probleme zjutraj in pa delajo tudi bolj dolgo in nimajo kam s temi otrocmi. Zanima me, kako je zdaj to poskrbljeno in kako bo to v bodočnosti. Vemo, da ti mladi starši delajo dolgo popovdne in ne vem, kako je potem v teh vrtcih poskrbljeno recimo od 4 ure pa recimo do 6, kdo te otroke pazi. Hvala. Ja, lahko, pa morda kar počakate, če še bo kaj. Ja, kar prosim, odgovor, kar sproti, ja. Naših posameznih enot potrebam staršev. Če se v začetku šolskega leta pokaže potreba, dejansko prisluhnemo in s tistim momentom podaljšamo, kako pač starši potrebujejo. Seveda se tudi tu poskušamo zelo racionalno obnašati. Če gre res za posamezni primer, pogledajte, nam se dogaja, da je mogoče en otrok pa rabi vsak tretji teden. Tudi potem naredimo na tak način, da je uradno še vedno poslovni čas za vse do 16:00, takrat, ko pa ta starš rabi, pa pokliče. A ne, ker če ne se nam zgodilo, da bi mi za vse otroke imeli odprto do 16:30, otrok pa potem ne bi bilo, se nam ne zdi racionalno, da je ena delovka za 2 otroka ali pa enega otroka do 15:30 tam, zjutraj, ko je pa glavnina, jih pa ni. Poskrbimo za vsakega posameznika, to moram povedati. Je pa letos na sestanku novincev, ko smo imeli, že bilo kar precej vprašanj, težave imajo tudi tiste mamice, ki so mogoče samo hranilke, ali pa imajo očetje take službe, da jih cel teden ni, da se bo tu gotovo poslovni čas pri nekaterih enotah podaljšal, no? Da ne bo ravno do 16:00. Ne? Ja, nadaljujemo z razpravo. Bore sve. Hvala lepa. Tudi sam ocenjujem seveda, da je prvič sam dokument, s katerim, glede na katerega pričakujete odobritev povečane sistemizacije, zelo nazorno in kvalitetno pripravljen. Vse, kar ste navedli, me prepriča v to, da je vaš predlog ali pa pobuda povsem utemeljena in glede na to, kaj vse vidimo iz tega predloga, vidimo prav to, da že sedaj, ne, ta zavod nudi zelo vrhunsko uslugo na področju otroškega varstva v naši občini Mislinja in da smo pravzaprav vsi lahko zadovoljni, da danes, glede na to, kakšen je razmah dejavnosti na tem področju in kakšna je vizija za nadaljevanje te dejavnosti, lahko zadovoljstvo ugotovimo, da smo vsi na nek način prispevali k temu, ustvarjamo materialne in druge pogoje in seveda moramo ustvariti tudi potrebne kadrovske pogoje. In pri tem seveda nima nobenega zadržka in podpiram vaš predlog in vaša pričakovanja po povečanju. Imam pa pod vprašanje, ne, da ste, ali pa mnenje, da ste mogoče na tem področju malo preskromni. Ne. Vi sami odkrito v tako kvalitetnem dokumentu povete, da pač vi pripravljate en predlog, pričakujete ali pa zelo bolj po domače rekel, prosite za soglasje k povečanju sistemizacije, in kar hitro tudi povete, da glede na normative, katerim ste zavezani, ne,
Brejte, tak in tak tudi z novo sistemizacijo boste še vedno podsistemizirani, ne? To pa pomeni, da s tem aktom ali pa za sistemizacijo se ne izognemo vsebini in obremenitvi, ki jo imate, ne? In boste imeli povečano še v prihodnje, pač pa se postavimo v pozicijo, da z manj izvajalci izvajamo zahtevnejši obseg nalog, ne? In jaz bi za prihodnje, seveda pa zdaj v interesu tudi lokalne skupnosti je, da smo racionalni, pa tudi v interesu tistih, ki so financiranja, pač pa, ker pričakujemo kvaliteto, bi v prihodnje priporočal, ne, da kar udarite maksimalno po kriterijih, ne, napište, po kriterijih rabimo še ne 5,1 delavca, pač pa rabimo še 9,4 delavce, ne, tak napište v prihodnje. Zato, ker ko bodo uporabniki sledili ali pa nadzirali pa koristili po ocenjevanju vaše delo, njih prav neč ne zanima, da ste vi skromni ali vi delate en delavc, delati isto, kar je en pa pol moral delati. Ne? Pa tudi zato, ker ste taki, vam še enkrat čestitam. Hvala lepo. Hvala. Želi še kdo razpravljati? Izvoli, Ivan Gams, imajo besedo. Hvala za besedo. Vsem spoštovanjem do vzgojiteljev, gledam to, kako odgovorno delo imajo. Sam imam 4 vnuke, od tega so 3 v vrtcu in vidim, če pazim enega, imam kaj delati. Se pravi, vsak otrok bi lepo imel svojega vzgojitelja. Ampak dobro, sicer pride s kako buško, s kako prasko, ampak to nič hudega. Ne bi se pa strinil z kolegom Borisem. Če sledimo razprave zadnji teden v javnih medijih, kjer eminentni gospodarstveniki razglabljajo, kako bo Slovenija preživela, ugotavljajo, da gospodarstvo takega javnega sektorja ne bo moglo dolgoročno vzdržati. Pa to ne osebno imate. Ne? Javni sektor bo mogel poiskati vse možne rezerve oziroma delovati čim bolj učinkovito. In v tem smislu jaz vas podpiram, ampak bojte skromni, poiščite notranje rezerve. Pa še nekaj bi prašal tu. Glede to, da je zaposlitev v javnem sektorju praktično doživljenjska, me zanima, so te nove zaposlitve stalne ali začasne? Hvala. Hvala. Zdaj je prižgano, no. Imate že s tem prakso. Te nove zaposlitve tehničnega kadra, kar se tiče vrtec, bo stal še nadaljnjih 40 let ali pa 50 let, upam. In daljne površine se nam gotovo ne bodo manjšale zaradi tega. Tako da jaz menim, da je to sicer zastalno, je pa tudi res, da tudi zakonodaja zdaj predvideva, ne predvideva več začasnih zaposlitev v tem smislu, razen če se res neka aktivnost oziroma dejavnost vrši samo eno leto. Drugače so pa vse za nedoločen delovni čas. Če pač naslednje leto takih potreb ni, je tudi odpustitev ne istega delavca, pač pa je treba potem presežek ugotavljati lahko zelo, tudi pride v upoštev. No? Še komentar, direktorica. Zelo v splošnem, ne samo za ta primer. Ne. V javnem sektorju je bila popolnoma enako, kakor v gospodarstvu. Če se tam obseg naročil zniža, se ugotujejo viški, podobno zdaj v javnem sektorju. Pri čemer je pa treba samo vedeti, če se obseg zniža oziroma če oddelek po domače pade, tako v vrtcu ali v šoli, vemo, kaj se zgodi. Ne? Problem je drugje v javnem sektorju, se pravi, mora se neka naloga ukiniti. Ne, sem to vam enkrat že komentirala v tem smislu, da v recimo sami občinski upravi, vkolikor bi zakon rekel, da to nalogo ne dela več občina, ampak da je prenešena na državo, bi ravno tako na občini ugotavljali presežke. Ne? Se pravi, obseg nalog pa sama naloga, dva vzroka sta za to, da se tudi v javnem sektorju prekine delovno razmerje. Hvala. Kar je pa sicer velika redkost, ali pa skoraj nikoli, ne? Še kakšna razprava, potem nas čaka zdaj kar več sklepov. Začnemo s prvim, občinski svet mestne občine Slovengradec sprejme predlog sistemizacije delovnih mest v VVZ Slovengradec za šolsko leto 2016-2017 v predloženem besedilu.
Prisotnih nas je še vedno 24, 22 glasov za, 3 niso glasovali, ugotavljam, da je ta sklep sprejet. Nadaljujemo z glasovanjem o sklepu številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme sklep, da se najvišje število otrok v oddelku, določeno v 2., 3. in 4. odstavku 25. člena pravilnika o normativih za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje, uradni list Republike Slovenije 27/2014, poveča za največ 2 otroka. Glasov za, eden ni glasoval, prisotnih 24, ugotavljam, da je ta sklep sprejet. Sklep številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da vzgojno-varstveni zavod oblikuje dodaten oddelek med šolskim letom, vkolikor bo število vpisanih otrok ustrezalo normativo za oblikovanje oddelka. Žali, 24 za, eden ni glasoval, prisotnih 24, sklep je sprejet. Sklep številka 4. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec pooblašča župana mestne občine Slovenj Gradec za sprejem sklepa za morebitno dopolnitev in spremembo sklepa o potrditvi predloga sistemizacije delovnih mest za šolsko leto 2016-2017. Zdravljam, da je tudi ta sklep s 24 glasovi za in enim vzdržanim sprejet. Gremo na naslednjo točko dnevnega reda. Obravnavali bomo poročilo o izvajanju projekta celostne prometne strategije v mestni občini Slovenj Gradec in se tudi poslavljamo od direktorice. Nasvidenje, hvala. To poročilo nam bo podal Aljoša Krivec, vodja referata za medobčinsko redarstvo in promet in tudi vodja projekta celostne prometne strategije za mestno občino. Izvolite. Dan, hvala za besedo, župan. Mikrofon. Še enkrat dober dan, hvala za besedo, župan. Pred vami je osnovna informacija o izvajanju celostne prometne strategije v mestni občini Slovenj Gradec, ki je tudi zahteva ministrstva za infrastrukturo, da organ oziroma ki je pristojen za izdelavo sproti odloča občinski svet o vseh aktivnosti. Javni razpis ministrstva za infrastrukturo je bil objavljen v lanskem letu, na katerem smo uspešno kandidirali. Specifični cilj razpisa je razvoj urbane mobilnosti za izboljšanje kakovosti zraka v mestih. Župan je v mesecu marcu podpisal pogodbo z ministrstvom za infrastrukturo v vrednosti 94.000 evrov. Prispevek skupnosti znaša 85%. 15% sredstev mora zagotoviti mestna občina Slovenj Gradec z lastnimi sredstvi plus DDV. V marcu smo na to objavili na portalu javnih naročil, naročilo male vrednosti. Prijavljena sta bila zgolj 2 ponudnika, predvsem ugotavljamo zaradi tega, ker smo imeli dokaj zahtevne razpisne pogoje, predvsem glede referenc in izbran ponudnik je bil RRA Koroška v sodelovanju z 2 partnerjama, in sicer Zoom Urbanizem iz Maribora in PNZ iz Ljubljane. Vrednost del po pogodbi znaša 88.000 evrov bruto, od tega je višina sofinanciranja skupnosti v znesku 61.000 evrov. Rok dokončanja del je 1 leto in sicer maja 2017. Sama priprava celostne prometne strategije nekako zasleduje 4 cilje. Bistven cilj je naravnan na trajnostnem urejanju prometa in vključevanju javnosti v sam proces načrtovanja in tudi odločanja, ne nazadnje.
Glede na minimalne standarde, ki jih je ministrstvo predpisalo, sama izvedba temelji na 4 fazah. Prvo fazo smo že zaključili, trenutno izvajamo drugo fazo. Če ste videli mogoče tiste čudne aparature v križiščih prejšnje dni, ki so bile pritrjene na drugove javne razsvetljave, to je to, ne? Izvajamo meritve prometa, tako motornega, peš prometa, kot tudi kolesarskega. V tej fazi nekje imamo predvideni 2 javni razpravi z občani in drugo zainteresirano javnostjo, sicer prva je že predvidena dne 27.7., kjer vas hkrati vljudno vabimo, da se udeležite, ker ste ne nazadnje organ odločanja in boste v samo zaključek oziroma sprejem CPS-a obravnali tudi na občinskem svetu. Tretja faza sledi nekje oziroma se bo izvalja v oktobru oziroma novembru, kjer bomo opredelili vizijo in prioriteto razvoja mobilnosti v sami občini in tudi izbrali ukrepe, ki bomo v naslednjih letih, v naslednjih 6 letih izvajali. Četrta faza je priprava akcijskega načrta, to pomeni načrta vseh ukrepov, ki jih bomo morali izvesti, sprejem oziroma obravnava in sprejem na seji občinskega sveta nekje v aprilu naslednjega leta, ne nazadnje pa sledi izdaja publikacije v 200 izvodih. Sam namen izvajanja celostne prometne strategije temelji na nekem celostnem načrtovanju in urejanju prometa, predvsem za izboljšanje življenjskega okolja, in zasleduje podobne cilje kot TUS-a, ne, torej trajnostna urbana strategija, ki smo jo prav tako že sprejeli oziroma je v izvajanju. Prvi korak k celostnem načrtovanju prometa je prav priprava te celostne prometne strategije, ki naj ne bi bil le dokument, ampak sam proces. Ne, sam proces je določen natančno z minimalnimi standardi, kot sem rekel, in je že naprej predpisan. Trenutno pa celostno prometno strategijo izvaja v državi 64 občin. V naslednjem letu bo na podlagi ukrepov, ki bomo določili, oziroma ukrepov trajnostne mobilnosti, ki bodo financirani z mehanizma CTN, je določenih 21 milijonov evrov, od tega na vzhodno Slovenijo odpade 10 milijonov, upam, da še ta podatek drži, delež sofinanciranja ukrepov, na katere se bomo pač prijavili, je pa 85%. Ukrepi, ki pa bodo sofinancirani v okviru CTN-ja, so pa trenutno določeni, in sicer govorimo o sistemu parkira in cepelji, torej ta sistem za našo občino odpade, glavnina oziroma večina projektov oziroma vse projekte, ki bomo pa prijavljali, govorimo pa o kolesarski infrastrukturi. Z ministrstvom sicer se še pogovarjamo, ali bojo financirani tudi premostitveni objekti, govorimo o raznih mostičih za kolesarje, vemo, da rabimo v naše mesto najmanj 2. Ukrepi pa morajo biti v bistvu locirani v območju TUS-a, torej v mesto oziroma v mestnih območjih. Seveda pogoj za sofinanciranje pa je sprejeta celostna prometna strategija. Glede na to, da moramo oziroma je pogoj vključevanja javnosti, smo se nekako zastavili tudi nek medijski, na kak način bomo javnost obveščali prek medijev. Nekako si želimo čim večje udeležbe na teh javnih razpravah oziroma vključiti javnost prek različnih anket in intervjujev. Ne nazadnje pa naše mesto oziroma tudi marsikatero mesto v državi ni imuno oziroma se srečuje z urejanjem prometa na trajnost način že kar nekaj časa. Recimo mi naše mesto ima že iz leta 2009 tudi sprejeto trajnostno
dokument trajnostna mobilnost. Ne nazadnje, kot sem že omenil, večina ukrepov, ki bodo sofinancirani, bodo na področju kolesarstva. Če smo malo samo kritični, vemo, da kolesarska infrastruktura v mestu je malo podhranjena, malo na račun dobro razvite infrastrukture na področju pešcev, pa tudi, bom rekel, no, imamo dokaj dobro urejene ceste. Govorim za občinske ceste, ne za državne, da ne opomote. Tako da upam in želim si čim širšega sodelovanja tudi z vaše strani. Hvala. Hvala, gospoda Krivco. In razprava na to umestno poročilo izvajanja celostne prometne strategije. Trenutek, da vidimo, kdo je prijavljen. Bojan Navodnik je prvi. Hvala za besedo. Jaz sem pred, ne vem, koliko se je nazaj, sem dal eno predlog pobudo glede ureditve tega prometnega režima skozi mesto, skozi glavni trg in pa urejanju parkirišč, ureditve pač uporabi parkirišč v naseljih. Zdaj, jaz bi tudi rad, da se to upošteva pri naslednji razpravi, ko bo na seji mestnega sveta v okviru tega CPS-a in pa da se doda k temu gradivu in izdelavi tega CPS-a kot predloga. Ne? Hvala. Hvala. Kot ste prej slišali, je treba predloge podajati na internetne naslove, ki so bili podani in pa neposredno na delavnicah, ki bojo organizirane tekom izvajanja dokumenta. Naslednji prijavljen je Peter Cesar. Izvoli, imaš besedo. Hvala za besedo. Veseli me, da je pred nami v pripravi še ena strategija, ki jo mestna občina Slovenj Gradec prav tako nujno potrebuje. Imamo trajnostno urbano strategijo, imamo zdaj na vidiku prometno strategijo, imamo strategijo turizma, veliko je teh strategij, vendar pa pogrešam eno enotno skupno strategijo, kaj želimo z našo mestno občino v naslednjih 20, 30, 50 letih doseči. To je vsekakor pomembno, kajti če ne veš, kam ploveš, kaj je cilj, je vsaka pot prava, samo da gre malo naprej. Poglejte, ta prometna strategija je, govori se o vrednosti okrog 90 tisoč evrov. Mislim, da je to ogromen denar. Pri pripravi trajnostne urbane strategije me je veselilo, ko je direktorica ponosno rekla, da je bila ta strategija izdelana v domači hiši z minimalnimi sredstvi. Če se ne motim, je bilo govora o nekih 5000 evrih ali nekih takih. Skratka, minimalna sredstva za dobro pripravljeno celostno urbano strategijo. Sama izvedba bomo videli, kaj bo pa prinesla. Poglejte, 90 tisoč evrov bi morda lahko mestna občina tudi, vsaj del tega bi lahko prihranila. Mislim, da imamo strokovnjake na mestni občini v okviru teh javnih zavodov in pa seveda še vedno v sodelovanju z drugimi zunanjimi sodelavci in bi bilo racionalno, da bi to k temu pristopila mestna občina v lastni izvedbi in na ta način neki privrčevala. Vemo, da je še vedno okrog 30 tisoč itak potrebno subvencionirati oziroma soprispevati iz proračuna mestne občine Slovenj Gradec. To je eno. Drugo, kar pa je, že pred časom sem nekje omenil, da resnično pogrešam varno kolesarsko povezavo od točke A do točke B skozi mesto. Imamo rešeno kolesarsko stezo od meje občine Dravograd do železnega mosta, ko pa se tu priključimo oziroma želimo prečkati mesto, priti skozi mesto s kolesom, pa je to vratolomna vožnja, trdim, da večkrat maksimalno nevarna, da so kolesari v tem delu izredno izpostavljeni nevarnostim, in pričakujemo te strategije, da bo v izvedbenem delu poskrbela za te kolesarske površine,
od točke od železnega mosta skozi mesto pa vse do Merkurja. Danes vemo, da na križiščih ste usmerjajo kolesarske steze oziroma te označbe levo, desno, po 20 metrih spet nazaj čez cesto in tako naprej. Predvsem pa, da bi dobila mestna občina Slovenj Gradec tudi eno skupno strategijo, kaj želimo z našo občino čez 20, 30, 50 let in ne samo čez 2, 3, 4, 5 let. Hvala lepa. Ja, delno lahko odgovorimo, svetniku Cesarju. V zvezi z izvajanjem te strategije je bil najavljen pač razpis, ki bo občinam, ki so upravičene do teh strategij, dodelil nepovratna sredstva. In potem so se pojavili seveda veliki apetiti do teh sredstev in tudi kar velika borba za to, da so se pogoji tako zaostrili, da lahko izvajajo te strategije le projektantske firme, kot so velike projektantske firme Lineal, PNZ, Urbis, Zoom in Luz in podobno. Mi smo uspeli vseeno ustvariti tim, regionalna razvojna agencija, Zavod za urbanizem Maribor in družba PNZ iz Ljubljane, ki je potem uspešno kandidiral na naš razpis. Tako da nekaj denarja bo ostalo pri nas od tega razpisa, vseeno pa nismo smeli ali nekako ni bilo možno, da bi mi sami izvedli to strategijo, pa vseeno dobili na razpiso državni denar za njo. Tako je bilo recimo v primeru trajnostne urbane, kjer smo dobili 12 tisoč za strategijo, izdelali smo jo pa za nižji denar, ne, v okviru zaposlenih tukaj. To pojasnilo je potrebno pač podati, zdaj, kar se pa tiče mnen o tem, da potrebujemo strategijo za 30 let, pač mislim, da tako dolgih projekcij nismo sposobni delati, ker ne vemo, ker se stvari danes te hitro spreminjajo, da je treba dokumente po nekaj letih že spreminjati in mislim, da bi bila to res strategija, ki ne bi bila nikoli druga kot pa črke na papirju. Nadaljujemo z Petrom Pungartnikom. Ja, hvala za besedo, gospod župan. Najprej pohvala magistru Aljoši Krivcu, ki za A4 listom pa za tako predstavitev dosta da veliko povedati. Kot to smo to zdaj videli, ni treba nekega obsežnega gradiva, ki bo itak nastajalo. V nasprotju s kolegom Petrom pa podpiram ta javni razpis oziroma strategijo, ki bojo je pripravljene inštitucije, ki se ukvarjajo s tem. No, zakaj to podpiram? Iz teh razlogov, ker se danes v tem obdobju skoraj da vsi spoznamo vse v prometu. In v bistvu so razne ideje, ki prihajajo, odhajajo, ko so razni ad hoc rešitve na črti, ki jih je smiselno urediti v eno tako en ta pravi no, pogled na samo mesto oziroma na izvajanje te odvijanje samega prometa. Ob tem moram reči, da se praktično skoraj da polovica življenja ukvarjam s prometom in zmeram bolj ugotavljam, da je promet znanost. Ni več, bom rekel, nekih ad hoc takih rešitev, ki jih danes lahko postavimo znake, prestavimo jih, odnesemo jih, nesemo tja. Zdi se mi, da je ta pristop pa uspeh na tem razpisu ena ta prava rešitev oziroma ta prava smer za reševanje samega prometa v mesto Slovenj Gradec oziroma tudi v navizavi z ostalimi območji s periferijo in tako naprej. Glejte, samo urejanje je prometa v vseh teh segmentih, od PES-u, tistih najbolj šipih kategorij, do vseh teh drugih no, prometnih tokov, vendarle no, zahteva en širši pogled, razmislek in na koncu tudi uporabo nekih znanstvenih metod. Iz teh razlogov sem tudi vesel, da se bo to praktično izvajalo v enem letu, da bojo vsi tisti take ideje, ki so je bila izpostavljena zvezi z kolesarskimi stezami pa tako naprej, da bojo ti predlogi prihaja in da bo to obravnavano v sklopu enega takega rešitev, strategije, ki je pa, sem prepričan, v naša mestna občina od ustanovitve nikoli ni imela in nikoli ni doživela. No, zato še posebej mislim, da je bila nujno potrebna in da sodi v sklop teh no, strategij, ki jih mestna občina potrebuje in je ena od tistih, ki bo zagotavljala no, kvalitetnejši način življenja, to, kar je bilo prej izpostavljeno. Tako da že danes lahko razmišljamo o teh možnostih, da bomo lahko dali te predloge
da bomo lahko teh javnih obravnavah na to vplivali. To, hvala lepa. Okay. Peter Cesar, replika. Bi repliciral, seveda se strinjam s kolegom Pungartnikom, da promet ni enostavna zadeva, da je že to neke vrste znanost. Normalno, razumem. To bi pa poudaril to. Tudi vem, da razumem, da te študije lahko dela firma, ki je za to registrirana. Zumin, kar je tudi prej župan naštel. Predstavljam pa si, da bi lahko koordinator vsega tega bili zaposleni oziroma neka ekipa na mestni občini Slovengradec, v tem primeru pa je koordinator RRA. Tudi RRA ne more delati strategije, je ne, zraven so priključeni drugi sodelavci oziroma ti inštituti, ki to lahko delajo, lahko pa bi bila koordinator mestna občina Slovengradec in bi pa seveda sredstva ostala na mestni občini Slovengradec. Samo to, drugače pa jaz zadevo podpiram, ampak potrebno bi bilo biti malo bolj racionalno. Hvala lepa. Izvolite. Pojasnilo še dodatno, mogoče prej ni bilo dovolj jasno. Ministrstvo za infrastrukturo je objavilo javni razpis za pripravo celostnih prometnih strategij. Na ta razpis so se lahko prijavili izključno izvajalci, ki so imeli določene reference in izpolnjevali določene pogoje. Definitivno je delovna skupina na naši občini ustanovljena, ta delovna skupina normalno dela, redno se sestaja z izvajalci. Znotraj tega razpisa niti ni bilo moč uveljavljati nobenega stroška občine, ker občina se sploh ni mogla prijavljati na izdelavo dokumenta celostne prometne strategije. Mi se pridružujemo vašemu mnenju in tudi sedaj z našega zornega kota je to znesek, ki je mislim, po našem mnenju previsok. Ampak na žalost, gledajte, mestna občina, v tistem razpisu je bilo tako napisano, da mestna občina lahko dobijo maksimalni znesek sofinanciranja za izdelavo dokumenta 80 tisoč evrov. In seveda vizavi temu je bilo jasno, da bo na javnem razpisu, da ti zneski, te ponudbe ne bodo okrog 30 tisoč evrov ali pa 40 tisoč evrov, ampak so se preračunavali na nek znesek, ki je bil, bom rekla, tempiran na ta sofinancerski delež in definitivno je to velika napaka Ministrstva za infrastrukturo, tudi po našem mnenju. Ampak glejte, mi smo pa nekaj napisali v ta naš javni razpis, da mi želimo imeti za ukrepe, mislim, da me bo Aljoša popravil, če nimam prav v glavi, 6 idejnih zasnov. To pomeni, če že za ta dokument poberajo denar, želimo za 6 prioritetnih ukrepov imeti izdelane tudi idejne zasnove. Idejne zasnove za ukrepe, lejte, stanejo, bom rekla, tam od 6 tisoč evrov naprej. Ne? Manjši ukrep, mogoče nekoliko manj. To pomeni, če smo že morali dati ta denar, potem želimo tudi imeti idejne zasnove izdelane v skladu z pravilnikom o projektni dokumentaciji. To pomeni, da se tisti, ki bojo to delali, vsaj na mizo daje nekaj uporabnega, ne zgolj napisanega. Hvala. Nadaljujemo z svetnikom Nikolajem R. Ja, hvala za besedo. Jaz bi se sam toliko vključil, da bi mečken pokomentiral to priložnost, da pridemo do tega dokumenta, ki bo sicer kar precej odmaknjen v prihodnost, za nekaj mesecev gre. Absolutno zaupam stroki, ki bo angažirana pri tej zadevi. Čisto gotovo pa ne bi spregledal ene sinhronizacije med sprejemanjem prostorskega plana naše občine, ki je pred nami, tudi več faz bo potekalo to sprejemanje, in se mi zdi, da kar prav, da ta tim pospeši neke stvari in nam pride naproti z razrešitvami nekaterih problemov. Zdaj, kolikor je razvidno iz enih analiz, je v mestu že kar dost ta prometna situacija urejena, pa se bo še urejala, tudi tiste pomanjkljivosti, s katerimi se srečujemo, ampak jaz sem bolj navezan na podeželje, ne? In seveda, zdaj, če gremo iz Slovengradca ven na oba konca, enega tja proti Dravogradu, pa druge gor proti Selam, pa še naprej, in pa tja proti Mislinji, ne, pa vidim, da bi bilo dobro mečken še
se pravi, te prometne tokove na novo oceniti in jih tudi na novo zasnovati. Vi veste, da bo naš prostorski plan prinesel neke rešitve na področju prometa in ta sinhronizacija se mi zdi umestna, pa tudi ti zastoji, ki so kar nekako, ali pa se jaz imam tako občutek, na področju razvoja kolesarskih stez in teh rešitev, smo nekako tudi še na pol poti in se mi zdi prav, da tudi te trase, tako rekoč, vidimo v tem dokumentu, da ne govorim, da bi seveda izkoristili tisti fondus, ki je pač iz te vzhodne kohezijske regije namenjen za to področje, toliko bi imel, pa bi tudi podprl to pripravo strategije. Hvala. Še tole pojasnilo je potrebno, celostna prometna strategija se lahko naredi za območje cele občine. Ukrepi, ki bojo sofinancirani iz naslova trajnostne mobilnosti, so povezani na območje mesta. Tako pač je, ne? Tako da vemo. Še želi kdo? Potem bi predlagal, da torej glasujemo o tem, da smo se seznanili s poročilom in sicer sprejemamo sklep, občinski svet mestne občine Slovenjgrad je seznanil za izvajanjem celostne prometne strategije za mestno občino Slovenjgrad. Štirindvajset glasov za, eden ni glasoval, prisotnih 24, ugotavljam, da torej sklep potrjen, odrejam 10-minutni odmor.